Danes je z nami Bernarda Marovt, ki je prvi priznan slovenski model, ki je uspela v evropskem in svetovnem merilu. Najprej je osvojila naziv Miss Jugoslavije leta 1983 na izboru za Miss sveta, pa je dobila naziv Miss fotogeničnosti. Med drugimi je bila tudi top model Italije leta 1990 in čez dve leti top model Evrope. V istem času je dobila naziv za najbolj fotografiran obraz na svetu. Leta 2000 pa je po izboru revije Jana dobila naziv za slovensko lepotico stoletja. Sedaj pa živi in dela v Milanu. Imam pa vprašanje, ko poznamo več modnih prestolnic, na primer London, Pariz, New York, tudi Tokio. Kako to, da ste izbrali ravno Milano izmed vseh teh in še mnogih? Ja, Milano, mislim, največja želja vsakega je začeti delati v Milano. Zakaj to? Recimo tudi, če ti začneš, ne vem, v New Yorku, Londonu, kjerkoli, moraš iti čez Milano. Torej, Milano je res center svetovne mode. Od tam izhajajo najboljši kreatorji. Tam, recimo, v letih 80-90 je bil res top situacija, ker so prihajali fotografi iz celega sveta in tam delali. Ne? Zdaj je malo težje, zato ker je vse postalo zelo drago ne? In vsak dela na svojem področju. Zdaj ni več tega mešanja, kot je bilo včasih. Recimo včasih so vsi prišli recimo, iz Amerike, iz Londona, vsi v Milano snemati, slikati, modne revije, visoka moda. In je bil zmeraj številka ena Milana in bo ostal. No? To se pravi, če eden je recimo delal v Milano in gre delati v New York, v drugo agencijo, bodo zelo cenili to, da si ti šel, ko bi rekla, čez Milano, da si napravi tole izkušnje v Milano. Boljše, kot pa da prideš iz New Yorka v Milano, recimo, ne? Kot da bi rekel, ne od začetka, ampak Milano je zelo pomembna kot ena odskočna deska tudi, ne? Zdaj, v teh kriznih časih, no, zdaj, zadnja leta je še zmeraj Milano na prvem mestu, ne? Ampak zdaj je problem, to, kar sem že prej omenila, da je postalo vse zelo drago. To se pravi, da veliko modelov, pa tudi fotografov, pa ne vem, snemalnih ekip, vsi ostanejo v svoji državi, delajo v svoji državi, zato ker je preveč stane, da se ti premikaš iz ene države v drugo. Ne? Zato ker včasih, recimo, jaz sem imela v vsake države eno agencijo. To se pravi, če nisem delala v Milano, sem šla v London, sem šla v New York, potem sem delala visoko modo. To se pravi, v tistih meseci, ki se je na veliko delala, smo sam potovali ne? In smo imeli vse pokrito. Ne? Danes pa, če se en model odloči, da bo prišel recimo v New York, Milano, kamorkoli, mora imeti že nekak bazo, da bi rekla, dovolj denarja, da se lahko preživi, ne, ker živi v tiste državi. Zato, ker ne moreš začeti takoj delati. Ne. Traja nekaj časa, da ti greš okrog, da spoznaš klijente, da ti klijenti spoznajo in da lahko rečeš končno, ok, zdaj so začeli me potrjevati in zdaj bom začel služiti in zdaj razumem. Ne. To pravi, da je težja situacija zdaj. Ne. Zato je zdaj le... No, posebej še v tem obdobju ni veliko tujih modelov, recimo v Italiji, zato ker so vsi vrnili domov, ker je ta pandemija se začela. Ne? Razen tistih, ki živijo mogoče tukaj, že skozi, pa pač vsi čakajo, da se tole obdobje zdaj le nekak razreši. Ne? Mislim, da se spremeni, da pridemo nazaj. Ne? Tudi jaz, recimo, z mladinsko šolo, jaz zdaj čakam, da tiste potencijalne potem peljem v Milano na casting in jih pokažem tam 15 najboljšim agencijam. Ja, no, to bom še potem posebej razlagal, kaj pridemo do tiste točke. No, no za enkrat so. Bi rekla, da Milano vsekakor številka ena. Top, kar se glede mode tiče. In v okusu, stilu, mislim vsem. Mislim, Italijani imajo nekak poseben pogled na modo. Ko govorimo o izborih za mis, govorimo tudi o lepoti. In kakšni so pa današnji standardi lepote? Kako se spreminjajo skozi čas? Kako so, na primer, drugačni od tistih na začetku vaše karijere?
No, recimo, ko sem jaz začela, smo morali imeti res perfektne mere. No, višino, potem prsti, pas, boki, to mo zmeraj res po proporcija, ne, drugače bilo težko. Danes ni več tega, danes recimo predvsem gledajo dekleta, kakšne imajo boke, višina, normalno je zmeraj pomembna, boki. Ne, in potem zmeraj je bil aktualen tale klasičen obraz, bi lahko rekli, klasično, ne vem, oči, nos, usta, ne, neka klasika, ki rečeš obraz, ki lahko, s katerim lahko vse delaš, recimo, ali pa telo, s katerim lahko vse delaš. To se pravi od, ne vem, modnih revij, katalogov, beauty, teh slik, potem, ne vem, od sejma, od karkoli, ne. In zaradi tega iščejo torej klasiko, zato ker ne smeš biti presuh, ne smeš biti predebel, ne, moš imeti pač tiste mere v bokih, da lahko oblečeš, kot recimo 42 je tale številka, kamer naj bi vsak model lahko oblekel. 42 v Italiji, zdaj ne vem, Slovenije, no, Sloveniji bo kaj, 40, kako, 42, no, glavno, v Italiji 42, no, in da pač lahko oblečeš. Obleko, plašč, ne vem, kopalke, da je vse ista številka. Ne, in da nimajo tam problemov, da zgubljajo čas. Ne. Nekatere dekleta včasih me reče, ja, jaz sem pa lepa, ne. Zakaj ne moram biti model? Mislim, to ni dovolj. To ni dovolj, se pravi, da ne ustrezaš pogojem. Ne. Se pravi, da ti si lahko lepa, ampak nimaš prave višine. Ti si lahko lepa, ampak nimaš pravih mer v bokah. Ne. Si lahko lepa, ampak ne znaš hoditi. Ne? To se pravi, da je tok teh stvari pa karakter. Mislim. Brez karaktere ne gre nikjer. Ne? In se spomnim pred leti ena mlada punca, ki je prišla iz Ljubljane, ne? In ni bila preko mene, ampak preko druge agencije. Ne? In je bila ena elita agencij in kaj se zgodilo? Ni bila resna, profesionalna, imela 14 let in je začela ven hoditi. Ne? In je bila po lokalih in vse to in na zadnje se je mogla domov vrniti. Čeprav je bila super, super punca. No in ni bila nikoli model. Se pravi, res biti model je res disciplina, discipliniran, profesionalen, resen, moš slediti vsem napotkam, kar ti rečejo, moš biti močen, potuješ, ne smeš biti bolan, moš tudi na tem gledati, da nisi stalno bolan, recimo, da sploh nisi je najboljše. Ne? In, no, v glavnem, ja, jaz bi rekla, tale klasični tip modela. S katerim lahko vse delaš. In obraz, in telo. Ne, to je še zmeraj ostalo. Ne. Čeprav nekateri stilisti, recimo, ko govorimo o modnih revijah, so hoteli mogoče malo spremeniti tale look modelov, ne. Ampak so videli, da se ni obneslo. In zakaj to? Zato, ker navadno, recimo, na modni reviji ali pa sliki, ne, namesto, da bi obleko gledali, gledajo punco, ki je recimo lepa. Ne, in vse skoncentrirano na punco, ampak ni na obleko. Ne. Zdaj tega so nekateri kreatorji mi prišlo na misel, da bi mogoče uporabili modele, ki niso najlepši, ki ne zgledajo najbolje, ne, da je koncentracija bolj na obleki, ne na njih. Ne, ampak se ni obneslo. Zato, ker mora biti ena lepa punca, v redu hodi, pa lepo obleka še zraven. Ne. Se morajo naučiti gledati, ne, ne moš samo punco gledati, moš obleko pa se gledati. Ne. Se pravi, da tale klasičen stil bo zmeraj. Ne bo nikoli izumrl. Poznamo pa tudi nekaj modelov, ki imajo neko unikatnost, neko posebnost, kot so na primer Winnie Harlow, ki ima to bolezen kože, kjer... Ja, mislite, da se včasih bolj prodava ta unikatnost kot neka klasična lepota? Ja, včasih ja, zato ker recimo s tole punco kreatorji so nekaj hoteli privabiti ljudi, da bi prisluhniti, ne? Zakaj je to tale kreator naredil? Mislim, kaj hoče s tem?
ne, in privabi nekak, rekla, da vsi začnejo malo razmišljati, gledati, ne, tudi na tak način. Zato, ker danes je že preveč stvari, ne, preveč vsega, ne, in moraš nekak na, kak, na nekak način ven izstopati, ne. In če potem izstopaš na tak način, ok, dobro, če te bodo ljudje sledili, v redu, ok. Ali pa tiste, ki imajo recimo druge probleme. Ne. S tem tudi hoče povedati, mogoče stilist, da on tudi pomaga tem vrste ljudem. Ne. In to se pravi, da istočasno tudi privabi druge ljudi. Ne. Češ, ta pa pomaga, ne. Ta je pa dober, ta je pa... To se pravi, da oni hočejo koncentracijo na druge stvari, ne ravno na obleko. Ne? Odvisno, kaj se posamezni stilist odloči. Se podali v te vode manekenstva in mode. Vedno vedeli, da želite to početi? Ste imeli še kakšne druge načrte, mogoče? Ne, zanimivo, da sem jaz kot mlada punca bila zelo čist prestrašena, čist nesigurna v sebe. Mlada tam, kaj smem, govorimo tam 6 let, 10 let, 13 let, mislim, 5 letih, ne. moja želja, mislim, sem nikoli zmišljala, da nismo delali. Nikoli, zato ker jaz sem se bala slikanja. Če predstavljate, jaz sem se jokala na slika, ko sem slikala. Čist mala punca, ne. Jaz sem imela občutek, da nekaj bo ven skočilo. Nekaj, kar mi ni bilo všeč, ali kar ne vem, da bo ven skočilo, ne. In zato jaz tako poudarjam fotografijo. In fotografija mi je potem pomagala, da sem se jaz popolnoma spustila. Jaz lahko rečem danes, da me ni ničesar strah. Se lahko lotim karkoli, ne, kogarkoli. In do te točke morajo priti punce. Ne. Ampak to zleti, to še imate čas. Ne, to še imate čas, ne. No, jaz sem hotela samo potovati. Zato, ker recimo moje kolegice v sošolke, koliko, ne, smo se pogovarjali, one so takoj razmišljali na družino, otroke. Jaz sem rekla, ne, jaz moram pa najprej osvojiti svet. Jaz moram najprej potovati, jaz moram najprej spoznati cel svet, potem se bom odločila, kaj. Jaz moram najprej videti ven, kaj se dogaja. Mislim, in tale radovednost potem povlekla ven. No, potem sem pa začela kot model, to je bilo pa čisto slučajno. Čisto slučajno, dokaj sem videla, da lahko zaslužim, lahko potujem. Vsega, to je pa prava priložnost za mene. To je pa najboljša situacija za mene. In tako se je začelo. Jaz sem mislila na potovanje. Ne na manekenstvo, ampak na potovanje. Dela torej manekenstva, pa pač sodelujete tudi z ogromno modnimi znamkami in raznimi dizajnerji in tako naprej. Gotovo pa predvidevam, da se vam je kdaj tudi zgodilo, da vam je bilo nekaj, kar ste oblekli zelo blizu. Mogoče, katere kreacije so bile vaše najljubše, ki ste jih tudi osebno začutili, če imate kakšno takšno zgodbo? Recimo, jaz se spomnim, pred leti je bil Gianfranco Ferré. Zdaj ga ni več, ne? Pa tudi je vse izumrlo. Mislim, to ne obstaja več, žal. Ne? In to je bilo recimo, jaz sem tudi njega spoznala osebno. Jaz mislim, da te svoje kreacije so bile kot nalaž za mene. Jaz sem imela vse fere, od srajc, od hlač, od oblek, on je bil nekaj posebnih, on je bil res pravi artist, ko bi rekla, pravi umetnik, ne? Kako je to naredil, recimo samo eno srajco, njegovo srajco, recimo se je opazil nadaleč, da je on, ali pa hlač, ali pa karkoli, ne. Danes imam probleme, da bi rekla, da me eden kreator posebej všeč, ne. Ne, ampak bi rekla, ampak bi šla bolj na tole, da od vsakega kreatora bi lahko rekla, da mi je nekaj všeč. Ne, kar ni tako, kot recimo časi, ko si imel enega kreatorja, pa si tistega nosil, pa tistega kupoval, ne. Danes je težje se oblačiti, lahko rečem, ne. Zato, ker moda se spreminja, včasih se zgodi, da mi nekatere stvari sploh niso všeč od nekega kreatora, ko vidim izdelke. Rečem, to pa ni za mene. Recimo Armani je dovolj klasičen, ne, da je za vse vrste žensk ali pa punc, ampak je zelo drag, recimo. Ne. Zabravi, da masi kdo se ne more več privoščiti. Ne.
To se pravi, da danes moramo gledati bolj na to, da recimo ali uporabljamo tiste stvari, ki imamo doma in da se naučimo kombinirati jih, ne, kombinirati barve pa vse to, ne, da naprej vse nosiš, zato ker stvari ne uničiš, ne, stvari so zmeri lepe in moda se pa zmeri vrača nazaj, po tokem in tokem času pride nazaj. To se pravi, da mi nosimo, ne vem, iste puloverje, zato ker so moderne, recimo, ne, čevle, plašče, ne vem, to se nekaj vse menja. Mogoče kaj zamenjajo, ampak več ali manj je težko vsako leto kreirati nekaj novega. Ne? To se pravi, da veliko krat zdaj stilisti kaj naredijo? Naredijo mogoče ne čist isto obleho od lani in kombinirajo določene stvari, ne? Da je malo drugače. Ne? Ali pa mogoče prej so se nosile hlače, ne vem, široke hlače, da so spet oske, potem bo spet prišel nazaj široke. To se pravi, da nekako se naučiš kombinirati stvari, ne? In kupiš kakšno novo stvar, da nisi čist zaostal, ne, zadaj, ampak ni več tega kot včasih, ko smo celo garderobo zamenjali, ne, danes ni več tega. Ne? Se pravi, da se moramo le prilagajati. Ne? In danes ne bi mogla reči, da en stilist mi je posebej všeč. Žal ne. Hm. Hey, najlepša vam hvala, da ste bili naša gostja. Mislim, hvala, da vam. Govorim v imenu obeh, mi dva smo v pogovoru zelo uživala in se tudi dosti novega naučila. Želima pa vam veliko sreče in uspehov tudi v prihodnosti.